Po nekaj premora z nami Kara. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Kje iskati vzrok za tvojo odsotnost? Najlažje bi ga bil kar na študiju. To pa je dober razlog. A ne da. Seveda. Pač to ni niti izgovor, je pač prednost ima šola. In potem je diploma že spisana? Ne, diploma še pišem. Petiletnik sem zaključovala, pa sem se hotla kar sfokusirati na to, da uspešno zaključen še zadnji letnik. Si vmes tudi kaj glasbeno ustvarjala? Ja, sem ustvarjala. Med karanteno sem 2 komada naredila. Čeprav pa, kot berem v PR sporočilo, imaš največ inspiracije v jesene. Ja, jesen je neka moja stalnica, ratala se meni. Tvoja nova, ki je sedaj na radijskih valovih, pa nosi naslov Daleč od oči. Tako je. Je karantenska skladba? Ja, predvsem ja. Ta je pa res čist karantenska in nastajala v prvi karanteni, dokončala sem jo pa v drugi karanteni. Kaj bo šele v tretji, dobi remix? Ja, najbrž res. Tretji bo treba pa že kaj novega. Če pogledamo tako naslov, je danes veliko ljudi daleč od oči. Ja, še zaradi tega sem tudi, to je bil neka inspiracija, od kjer sem izhajala, ker sem bila z vsemi daleč od oči in vsi so bili daleč od oči, ampak sem hotela neko pozitivno stvar ven povreči vsega, da kljub samo nismo daleč od srca. Na ogled si sporedno dala še video. Zanimiv izdelek. A ne, tak zelo poseben, karantenski. Tako, pač nastal je tako, da sem razmišljala, kako bi zapakirala tu v bolj pozitivno stvar, glede na to, da je bolj tak romantičen komad, ko sem vedela, da dosti izdela neko pozitivno noto. In smo tako naredili, da sem naredila videoklicer s znanci, pa s prijatelji, pa s nekimi znanimi Slovenci. In smo naredili v obliki videoklica, videospot, kar je tudi bil moj primaren kanal komunikacije med karanteno in mislim, da tudi od večine ljudi. Vidim, da že poznajo besedilo tvoje pesme. Ja, sem jih še naučila, že vnaprej pripravila. In Kara, kako naprej? Po moje bom zdaj malo šokirala cel svet, ker naslednjega komada ne bom izdala jeseni, ampak po moje kar spomlad, ker sem ga že posnela med karanteno. Ti čas, ko sem se imela daleč od oči, ampak bo še malo počakal, ampak ne do jeseni. Bo pa zato sedaj v etru še daleč od oči, zato beseda je tvoja, da pesem pospremiš na pot. Dragi poslušalci, uživajte, čeprav daleč od oči. Bil ta svet drugačen za oba.